Dobro večer. Medtem ko so nogometaši že na zasluženih počitnicah, so rokometaši v soboto in nedeljo odigrali tekme 15. kroga. Gorenje in Pivovari so visoko slavili v zadnjem krogu leta 2015. Krka je doma premagala Dobovo. Trebanjci so bili uspešnejši od Slovana v Ljubljani. Koper si je zmago nad Slovenj Gradcem zagotovil tretje mesto po prvem delu prvenstva. Maribor se je namučil z Ribnico in slavil le za zadetek. Sevnica pa je premagala Izolo. Gorenje bo počitnice prezimilo na prvem mestu pred Celjani. Koper ostaja tretji, sledijo tri ekipe z 19 točkami, Slovenj Gradec bo v novo leto zakorakal izven cone izpada. Košarkarji so odigrali zadnje, 9. kolo v letošnjem koledarskem letu. Elektra je doma izgubila s Portorožem. Šenčur je bil za koš boljši od Lastovke. LTH je bil nemočen proti Zlatorogu, Rogaška pa je bila z 80-68 boljša od Hopsov. Šenčur ostaja prvi, sledijo Rogaška, Helios in Zlatorog s 13 točkami. Elektra bo v novo leto startala na 7. mestu pri 9 točkah. V občini Mislinja so že četrti zapovrstjo razglasili športnike leta. Prireditve v veliki dvorani centra Lopan se je udeležil tudi predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije, gospod Bogdan Gabrovec. Uvodoma nam je predsednik komisije za podelitev priznanj na področju športa v občini Mislinja povedal, da pri izbiri najboljših niso imeli težkega dela. Ko se priznanja podeljujejo, je to vedno posledica nekega uspeha in mislinski športniki so v tem letu naravno zblesteli. Ekipa leta je postala odbojkarska ekipa kadetov, ki je v finalnem turnirju osvojila 4. mesto. Prevladovali so tudi strelci z zelo dobrimi rezultati v kadetski in mladinski kategoriji. Seveda pa smo ponosni na naša dva reprezentanta, ki sta Nina Kotnik, ki je bila članica mladinske ekipe in se je udeležila evropskega prvenstva, in pa Saša Štalekarja, ki je z mladinsko ekipo Slovenije bil na svetovnem prvenstvu v Mehiki, kar je bil pa nedvomno največji uspeh v slovenski odbojki z uvrstitvijo že na svetovno prvenstvo. Na slovesnosti so podelili 9 odličij. Najprej priznanja in posebej je blestelo jubilejno zlato priznanje Mirku Tovšaku za 30-letni prispevek k promociji, razvoju in uveljavitvi planinstva. Ekipa leta 2015 je postala ekipa kadetov odbojkarskega kluba Mislinja. Športnik leta je postal Sašo Štalekar, športnica leta pa Nina Kotnik. Ta dosežek mi veliko pomeni, ker je neka potrditev mojega dela in ker sem veliko truda vložila v to, sem zelo ponosna na se. Kaj bom v prihodnosti? V prihodnosti bi rada s čim več z odbojko se ukvarjala, prišla še mogoče kam v tujino naprej, da bi lahko se v bistvu še od tega tudi živela. Se zavedam, da je tole šele začetek mojih športnih udestovanj v tej občini in tudi povsod po svetu. Zato smo ga pa veliko je bilo vloženega truda, dela, predanosti, odrekanj. Načrti naprej, da čim več, čim bolj napredujem, čim več naredim za sebe, za moje zdravje, za moj šport, za moj odbojko. Častni gost, predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije, Bogdan Gabrovec, je prepričan, da si Mislinja zaradi dobrih rezultatov, sploh odbojkarjev, zasluži boljšo športno dvorano, kot jo ima ob šoli. Nujno je, da tudi Odbojkarska zveza Slovenije prav zaradi vzpona slovenske odbojke da prvo prioriteto temu športu, kar se tiče nove dvorane. Tu šport gojijo resnično, kot temu rečemo, v slengu z dušo in telesom. Jaz verjamem, da bo v prihodnih letih tudi tako, da se bodo klubi in društva povezali, da bodo ustanovili športno zvezo, ker namreč v sklopu nove zakonodaje se predvideva lažje in boljše financiranje v smislu pristopa do finančnih sredstev, če bo za sredstva in pa pri razpisih nastopala športna zveza. Verjamem, da bo župan in pa seveda predvsem klubi to dojeli in seveda polaže tudi prihodne. Res smo lahko zadovoljni, kakorkoli naši športniki dosegajo zelo visoke rezultate tudi na državnem nivoju. Za nami je čudovita prireditev. Jaz menim, da je šport v našem kraju doma. Ne na vse zadnje je v različnih športih v naši občini udeleženo
bom rekla, preko 300 otrok, prav gotovo mlajših in tudi starejših. In zaseda šport pomembno mesto v naši občini in mislim, da je tudi osebno, da je zelo pomembno v življenju vsakega posameznika to športno udejstvovanje. Torej, kot dolgoletna članica odbojkarskega kluba Mislinja sem tudi izredno ponosna, da imamo tako dolgo tradicijo, da odbojka neprekinjeno pravzaprav v moški in ženski konkurenci deluje že več kot 50 let. Res pa je, da ženska odbojka se je pričela leta 1974 in ob tej priložnosti smo pripravili tudi fotografsko razstavo, ki bo prav gotovo pritegnila mnoge obiskovalce in obiskovalke. S prireditvijo so se v Mislinji ponovno poklonili najboljšim športnikom, ekipam in zaslužnim športnim delavcem, ki svojimi uspehi ponašajo vse dobro ime občine. Naj vam ob koncu današnjega športnega torka, ki je tudi zadnji v letu 2015, zaželim miren božič in nadvse zdravja in uspeha polno leto 2016. Lahko noč!